Sinoči so košarkarji Zlatoroga odigrali tudi prvo tekmo v Ligi Telemah proti ekipi Šentjurja, ki so prepričljivo dobili Laščani. Odločilno prednost so si domačini priigrali že v prvem polčasu, ko so najprej povedli z 19-0, nato pa z dobro obrambo in hitrimi protinapadi prednost obdržali in na odmor odšli 24 točkami naskoka. Podobno so Laščani nadaljevali tudi v drugem polčasu, ko je največja prednost znašala že 35 točk. Kljub vsemu se gosti niso predali in so predvsem v zadnji četrtini iz protinapadi zmanjšali razliko na končnih 21 točk. Pri Laščanih sta bila s 15 točkami najuspešnejše Vladimir Panič in Grega Mali, pri Šentjurju pa je 15 točk prav tako dosegal Tadej Ferme. Omeniti velja, da je prve minute za člansko ekipo Zlatoroga odigral Žiga Dimec. Po tekmi je pred mikrofon stopil organizator igre Zlatoroga Daniel Vujesinović. Prvi krog Lige Telemach za vami, kako ste zadovoljni s tekmo? Ustrezno ste se pripravili na Šentjur. Vedeli smo, da so neugodna tekmec. Vemo, da so bili v dobri formi, zmagali so vse predsezonske tekme. Šli smo tekmo maksimalno. Pristop je bil pravi. V brambi smo res grizli od začetka do konca. Tako da jaz mislim, da je tako pač končna razlika, jer ta realen pokazatelj trenutnega razmerja meči med Laškim in pa Šentjurjem. V soboto vas čaka nova tekma Lige ABA, v Laško prihaja Cibona, mogoče kratka napoved. Cibona smo želeli prijateljsko tekmo, v bistvu je bila naša generalka pred Ligo. Dokaj dobro smo se držali, vemo, pač gosti so favoriti, vemo, da so euroligaška ekipa. Mi smo probali pač čim bolj na njih ustrezno pripraviti. Jaz upam, da bo tudi veliko število ljudi prišlo Laško na tekmo. Tako da jaz upam, da bom pač čim dlje držal korak s Cibono. Na koncu, če bo možno za presenečenje, tudi presenetimo uglednega tekmeca iz Zagreba.